Ga. Torej, dobro večer in dobrodošli na srečanju mladih. Pogovarjamo se o mobilnosti mladih v občini Šentjur. Tisti, ki nas spremljate preko družbenih omrežij, kasneje bo posnetek objavljen še na enih drugih naših kanalih od Mladinskega centra. Torej, najprej bi pozdravil gospod Edito Šarlah Methans iz občine Šentjur, da nam pove, kaj zanimivega o tem tednu mobilnosti, Evropskem tednu mobilnosti. Ja, lepo pozdravljeni, dragi naši mladi občani občine Šentjur. Tudi v letošnjem letu imamo teden, kateremu dajemo poudarek na našo mobilnost. V letošnjem letu je tema trajnostno povezani. To pomeni, da se na občini trudimo, da smo z vami povezani na različne načine. Eden je zdaj takšen način preko spletnih omrežij, drugi način pa je, da na občini skrbimo za hodne poti, za kolesarske poti, za ceste, kjer se vozite vi z različnimi prevoznimi sredstvi ali pa hodite peš. Namen tega tedna je, da mlade spodbudimo, da čim več se gibajo v naravi z kolesom ali pa peš. In da čim manj posegajo po avtomobilih in po nekih prevoznih sredstvih na tistih poteh, kjer je to možno, da lahko to opravijo peš ali pa s kolesom. Zato smo pripravili v tem tednu, ki se začne prav danes, z mladimi, smo pripravili zelo veliko aktivnosti. Ena izmed teh aktivnosti je bila tudi anketa, za katero se vam zelo lepo zahvaljujemo vsem mladim, kateri ste odgovorili na to anketo. Danes bomo videli rezultat te ankete. Zanima me, mene kot predstavnico občine in tudi vse ostale na občini, kaj vi mladi menite, kakšne so možnosti za kolesarjenje, za hojo, za razne izlete po naši občini. Zato nam, bom rekla, nam bo zelo veliko pomagalo to, kar ste vi nekako odgovorili. V tem tednu imamo več stvari pripravljenih. Danes smo imeli v mislih tudi, da gremo na v Dramlje, na Sveto Uršulo peš, ampak žal je dež nam ponagajal, tako da bo ta pohod drugi teden v petek. Tako da vsi vabljeni, recimo študentje, ki še nimate študijskih obveznosti, da se nam v petek pridružite. 10:45 se dobimo na avtobusni postaji, Šentjurju se odpeljamo v Dramlje. Pri šoli si bomo ogledali najprej na takšno postajo za popravilo koles, katero smo nabavili. Bolj pa bomo šli do Uršule, se vračamo nazaj do avtobusne postaje in se vrnemo v Šentjur. Jutri smo imeli namen organizirati kolesarjenje, pa smo že zdaj odpovedali, tako da za kolesarjenje bomo na naši spletni strani povedali oziroma obvestili nov termin. V nedeljo pa upamo, da bo možen pohod okrog Slivniškega jezera, tako da vsi tisti, ki radi hodite, se dobite na avtobusni postaji v Slivnici ob 9. uri. V ponedeljek vas pa vabimo pred občino in sicer vsaki dan od 9. do 12. ure bomo imeli različne aktivnosti. Dva dni nam bojo pripravljen taki lepi poligon gasilci, kjer se bodo lahko poskusili z kakšnimi spretnostnimi igrami z vodo. Dva dni pa bo kolesarski poligon, katerega nam bojo pomagali postaviti policaji. Lahko si boste ogledali tudi gasilska vozila, vozila, ki jih uporablja policija. Vse bi pa lepo povabila v četrtek, ko bomo imeli v tem času med 9. in 12. uro predstavitev uporabe e-skiroja. To vemo, da je zelo popularno med mladimi, ampak veliko je nesreč iz tega naslova. Tako smo poprosili policiste iz Celja, da pripeljejo e-skiroje, da postavijo poligon in lahko sami poskusite vožnjo z e-skirojem.
in s tem tudi dobite nekaj informacij, kako varno voziti, da bi bilo čim manj nesreč. Drugače bomo tudi obeležili to leto z tem, da bomo podarili dva kolesa turistično-informativnemu centru, se pravi TICO v Šentjurju, dobili bo TIC dva kolesa za mlade. Se pravi, če pride v Šentjur kakšen mlad, ki bi rad raziskoval našo občino, pa nima kolesa, recimo pride z vlakom, pride z avtobusom, lahko gre na TIC, kjer bo si lahko izposodil kolo in se bo lahko pelal po naši občini. Drugače pa imamo pred občino tudi že e-kolesce, kjer so e-kolesa in pa navadna kolesa. To že poznate, to imajo že, bom rekla, večja mesta tudi v Sloveniji in tako tudi v Šentjurju, kjer se lahko po mestu Šentjurju tudi peljete za temi e-kolesci. Toliko mogoče za kratko, hvala za pozornost. Zdaj pa mislim, da bomo vsi skupaj prisluhnili rezultatom ankete o mobilnosti. Hvala. Evo, ja, tako. Jaz bom prosil Špelo, da pričnemo z predstavitvijo ankete. Samo še sekundo. Evo, Špela, izvolje. Se pravi, na Mladinskem centru Šentjur smo v preteklem mesecu naredili anketo med mladimi, kakšne so njihove potovalne navade. Vzorec, ki smo ga vzeli, je bilo 71 mladih različnih starosti. Okay. Kot vidimo tukaj, so večinoma reševale ženske, 63% in 37% je bila zastopanost moškega spola. Največja populacija, ki je rešila anketo, je bila med 14 in 18 let. Druga polovica, če tako rečem, se je pa razporedila tam od 19. do 29. leta. Kot vidimo tukaj, je zastopanost največja med tistimi, ki še nimajo vozniškega izpita, pa bomo videli za naprej, kaj nam to pove. Se pravi, v anketi smo vprašali mlade, katero prevozno sredstvo uporabljajo, ko gredo po opravkih. V zelo veliki večini so odgovorili avto, kar 69% vprašanih je odgovorilo avto. Moramo pa vedeti, da so vprašani bili iz različnih krajevnih skupnosti občine Šentjur, so pa prevladovali 35% vprašanih biva v mestni skupnosti Šentjur. Se pravi, v mestni skupnosti je tukaj v Šentjurju bi lahko uporabljali tudi so bolj dostopne ostale oblike javnega prevoza, ampak kljub temu je prevladoval odgovor, da potujejo z avtom. Zanimiv je ta podatek tudi zato, ker kot smo prej videli, je malo manj kot polovica vprašanih mlajša od 18 let, se pravi, še nimajo vozniškega izpita, pa kljub temu posegajo po prevoznem sredstvu potovanja z avtomobilom. Vprašali smo mlade tudi, ali uporabljajo sploh javni prevoz. Tukaj je približno slaba polovica jih odgovorila, da ja, da uporabljajo javni prevoz in pretežno potujejo z vlakom. Avtobus je tukaj zelo v manjši zastopanosti, večinoma se potuje z vlakom, kar lahko pripišemo temu, da so vprašani bili iz teh krajev, pretežno iz Ponikve in Šentjurja, kjer so dobre povezave z vlaki. Manjša zastopanost vprašanih je pa bila iz recimo Priorja, Planine. Zanimivo je tudi, da smo vprašali mlade, kaj pa uporabljajo, ko upravljajo razdaljo do 1000 metrov, se pravi, ali hodijo peš, ali posežejo po avto, kolesu ali čem drugem. Večina jih je odgovorila, kar 50%, da do 1 km opravijo pot peš, kar je sigurno spodbudno.
iz trajnostnega vidika. Sistem kolesce, ki ga imamo tudi v občini Šentjur, je med mladimi, ga mladi slabo uporabljajo, kar 72% vprašanih je odgovorilo, da sistema kolesce ne uporabljajo. Med 21% vprašanih so odgovorili, da jim sistem kolesce ni dostopen. In njih smo potem vprašali, ali bi ga uporabljali, vkolikor bi jim ta bil dostopen. In kar 73% so odgovorili, da ja, da bi uporabljali. Zdaj, glede na to, da ni takšnega uporabe med mladimi, kot bi si morda želeli, smo potem tukaj jih še vprašali, zakaj in kaj, zakaj ne. In na koncu je eden od mladih tudi napisal, da mogoče zaradi boljše promocije, da si bi želeli, da bi bilo, da bi bilo to bolj znano. In pa mogoče tudi na drugih območjih, ne samo v samem središču Šentjura. Nova spoznanja o mobilnosti med mladimi, ki smo jih poleg že omenjenih spoznali, so, da pogosteje posežejo po uporabi vlaka kot avtobusa. Da mladi porabijo poprečno okoli 200 evrov mesečno za gorivo in parkirnine. Večina mladih je mnenja, da je v občini Šentjur dovolj parkirnih mest in imajo težave z iskanjem le-teh. In pa, da je kljub vsemu zelo pogosta uporaba avtomobila, še vedno. In pa za konec navajamo predloge, nekaj predlogov mladih, kako bi oni izboljšali trajnostno mobilnost, pa preden vprašamo tudi navzoče, kaj se jim zdi, kaj so njihovi predlogi, mogoče izpostavim jih nekaj. Izpostavili so urejeno odlagališče, koles ali pa skirojev, kot neka kolesarnica, ob železniških in avtobusnih postajah. Saj je zaradi naše razkropljenosti v občini že potreben tak transport do železniškega oziroma avtobusne postaje in da bi tam lahko odložili kolo oziroma skiro, kjer bi jih počakal, dokler se ne vrnejo nazaj. Mogoče eno zanimivih predlogov je lokalni portal namenjen deljanju prevoza znotraj občine. Zato, ker smo v ankete jih tudi vprašali, kako oni prispevajo k trajnostni mobilnosti, k izboljšanju prometne situacije. In je bilo zgolj 13% vprašanih je odgovorilo, da deli prevoz. Se pravi, večina jih uporablja avto same oziroma jih peljajo starši in so vnotri samo člani iste družine. In pa več kolesarskih stez in varnih poti. Tukaj med varnim poti je mišljeno to ti nevarni odseki, ko so, da jih morda starši tudi ne pustijo, da bi se pač uporabili kolo na teh odsekih, oziroma so zelo nevarni in se tega izogibajo. Ter pa brezplačen javni prevoz. To je tudi mogoče ena zanimiva istočnica za naprej. Te pa najboljše, da še vprašamo vzoča. Ja, tako da se začenja zdaj ta boljši del, ko smo začeli malo več pogovarjati. Ne. Zdaj zanima nas mnenje vseh prisotnih v tem prostoru. Kaj bi recimo rekli vi, ki ste tukaj? Zdaj slišali smo, ker približno so mladi v občini Šentjur odgovarjali. Ni je bilo veliko, ampak načeloma 70 odgovorov oziroma 71 odgovorov je kar precej za takšno skupnost. Kaj recimo, kdo pogreša oziroma kaj bi kdo spremenil? Ali se strinjate za temi predlogi oziroma ali je kdo takšno izključno prisega na javni prevoz in se izogiba vožnje z avtomobilom? Ali kdo meni, da si v bistvu življenja brez avtomobila ne moremo več predstavljati, ker je pač to del nas, naše družbe oziroma načina življenja? Ali bi to raje prešel na kolo? In se vozi izključno s kolesom ali rolerji ali za skiroji. In meni, da v bistvu avtomobila ne potrebuje v svojem življenju. No, bom, ker jaz prevzela besedo.
Jaz prihajam iz malo bolj področnega kraja, oziroma živim na obrobju občine Šentjur, že praktično na meji z občino Konjice. Tako da pri meni ravno ne, kolo kot prevozno sredstvo nekako ne pride poštev, ker je vseeno do, ne vem, do najbližje trgovine ali pa recimo do, do središča Šentjurja, ker pa je precej daleč, pa tudi teren ni ravno, pač samo ravnina. Ne. Tako da jaz se načeloma poslužujem, kar se tiče javnega prevoza vlaka, ki ga imam v bližini, lahko grem tudi peš do njega. Vem pa, da okoli mene, tudi v moji bližini, je, neki, je določeno število mladih, ki pač te možnosti nimajo, tudi do vlaka težko pridejo sami. Ne. Zato pač tak, takšen situaciji, kjer pač živim jaz, je avto sem zidala, ker še kar nujen del življenja, ker konec koncu tudi javni prevoz ni, ne moreš kadarkoli pač se ga poslužiti. Ne. Zdaj, če rabiš, če ti potrebuješ nekaj biti točno ob določeni uri, javni provozi vemo, da so ne vem, na eno uro ali pa na dve ure, med vikendi vlaka praktično ni, razen, ne vem, mislim, da vozi dvakrat ali trikrat na dan samo. Tako da avto je še vedno zelo pomemben del življenja. Kar se tiče pa tule v mestnem mislim, v središču Šentjurja, pa se mi zdi kar no, praktična ideja ta z kolesi. No. Zato, ker se res da potovati z enega konca na drugi konca Šentjurja. Je zelo uporabno. To je moje mnenje do tega. Če kdo, načeljamo smo tukaj bolj taki zasedni, da ste v glavnem srednješolci, osnovnošolci. Je že kdo v tem prostoru si sposodil kolo v sistemu kolesca? Ne. Ne. Okay, ja. Vse načeljamo smo tako videli v anketi, da večinoma se to ne uporablja. Kaj recimo vaš glavni zadržek, recimo, da si ne bi sposodili kolesa? Jaz tudi priznam, da si ga še nisem. Jaz imam že kolo in bistvo doma, tako da jaz ne vidim, zakaj bi rabil v vaših navihnuto koleso, pa tako že izgled se gleda tako malo. In izgled mi ne zgleda vredo, pa se nočem z njim pelati. No, okej. Okay. Prej se poslužim vsega domačega koleso. Okej, okay, ja. Še kdo kakšno mnenje? Mogoče, ker vseeno ni na, mislim, na velikih lokacijah odlagališč, oziroma parkirišča, prizemnih mest. Ja, tako da si potem malo men. Sicer v središču Šentjurja, ja, ampak tako poveš pa malo izven. Recimo, teoretično bi se lahko tudi pelal z električnim doblagom, ne do Drame, ampak potem kam ga tam odložiti, ne. Ja. Torej, načeloma po eni strani, ja, sistem deluje, sistem obstaja, ampak je še vedno v neki osnovni obliki, ne? Nekaj postajnih mest je, ki so dokaj omejene in vsem v bistvu ne pridejo na roko. Ne? Po drugi strani je pa spet, ne? Če se pripelješ v Šentjur z avtomobilom, ne? Se potem rabiš voziti za kolesom znotraj Šentjurja, ne? Ker pa se že peleš z avtomobilom naprej, ne? Če si že, ne? Zato. Kaj pa, recimo, pešačenje. Grete radi peš po opravkih. V anketi so nam rekli, da do 1000 metrov je najlažje peš. Ne? Ne rabiš se ukvarjati s tem, kje biš pustil kaj. Ne utrudiš se. Kaj meni to na to? Pešačenje, ja, ne? Ja? Kaj je, recimo, boljše? Boljše peš, boljše s kolesom? Boljše s kolesom, ok? Ja, sve. Boljše res s kolesom, ampak hitreje ja, ampak jaz posebno naj grem pri. Tudi pri carju, ker se pa pomeni. Ja. Kaj bi pa recimo rekli na novosti, ki prihajajo, recimo skiroji električni, ampak je takega, ja, ne? V Ljubljani uvajajo, ne, oziroma so že uvedli izposoj električnih skirojev. Bi to bilo bolj zanimivo kot kolo? Ja, ja. Zakaj? Praktično, ko je manjše, mislim. Pač, vsak je znam voziti skiro.
Vsak zna voziti skiro. Ja. Pa ne utrudi se, pa lažje prideš. Ja, pa hitreje. Pa hitreje priš s skiro. Ok. Ali menite, da bi skiroje bili smiselni, da se uvede, recimo? Če bi recimo vse uvajali sistem skiroje, ali bi kam bi recimo umestili postaje, kje bi si morali sposobiti skiro, da bi bilo praktično, če gledamo iz svojega vidika, ne? Jaz bi rekel, da tam to je, pač največ ljudi, recimo ne, že več, kot vse avtobusna postaja, ne bi kaj trgovil, sam ne vedno, ne? Tam to je največ ljudi, da kupimo. Ok. Kaj pa recimo bolj do, do bivališč, kjer bivamo? Bi to bilo ok, recimo, da imaš čim bliže hiši? Ja, vsaki vas je naredil, pač ajmo postaviti. Sej, v realnosti recimo, za marsikjer kraj, s kjer sploh ne pride upoštevnik. Ker, verjetno, da si ga nekdo v majhnem kraju tudi ne bo sposobil. Ne? Ampak recimo ti živiš v bistvu v Šentjurju, ne? Za tebe vem in kje bi recimo tebi mogla biti najbližja postaja, da bi se ti zdelo praktično? Ne, pa želeš, da si postavljati, ne kažeš. Kaj bi recimo pot od doma do tja? Recimo da? Da bi šel recimo od doma s skirojem. Nekaj blizu doma. Recimo, da bi se odpravil, kaj greš na železniško postajo drugače? Ne, kako greš do tja? Peš. Okay. Bi ti bilo ok, recimo, če bi imel pri kozovcu izposojo koles ali pa skirojo, pa bi se peljal? Bi ti to bilo zanimivo ali ti je boljši peš? Malo še ne zanimivo, ampak zanimivo. Bi šlo še. Bi šlo, ne? Ok, ja. Načeloma, bi se morali navaditi na ta sistem, ne? Ker vseeno je malo tuj, majhne kraje. Ne? To. Še kaj tako, še kakaj ideje? Ko sem po mojem mnenju vse en, ne bi rabo biti čist do tvojega doma, vseeno jih se ohranja ta pač zdava, kaj greš peš do ene vročene nazadje, pa pa pač imaš skiru. In ti daš pač, imaš dlje, na primer trgovine ali pa ne. Zdaj nekje do 1000 metrov so ljudje pripravljeni iti očitno peš, ne? Teda nekje 1000 metrov od doma, pa nekje tak, ne? Ja, sem že bo vprašanje te skiroje, ne vem, kako bi bilo dovoljeno za skiroje. To je spet drugo, zaradi tega, ker malo si kdo se boji skiroje, ker ga ne pozna. Recimo starejše generacije niso tako vajene skiroje. Bi jim bilo mogoče čudno. Marsikaj se tudi sliši v skiroji, ne? Da so nevarni, da so prehitri, da lahko grdo padeš, čeprav padeš lahko enako grdo s kolesom, pa z rolerji. Bolj to, koliko imamo ljudi strah pred novostmi. Ali recimo meniš, da bi se skiroji prijeli, če bi se uvedli? Po mojem mnenju, ja, ker pač starejši ljudje imajo že avto, pa imajo izpit, po eni mladi, pač eni imajo izpit, eni pa ne. Pa še mlajši pač nimajo in že zdaj imajo dosti rojac, pa bi se prije. Eno vprašanje, kako hodiš ti šolo? Z vlakom, avtobusom? Z vlakom. Bi recimo, če bi imela svoje kolo, svoje skiro, ne če imaš kaj od tega? Ja, skiro. Skiro. Se kdaj peleš, da postaješ železničke za skiro? Ne, ker kam pač odložiti. Kam odložiti skiro. Se pravi, manj, ko bi se eno parkirišče za skiro, da veš, da te bo tam počakal, ko se vrneš, ne, za pisteljem, za vlakom. Bi to bilo mogoče tudi važno. Mogoče ne toliko, da se vzpostavlja nek nov sistem, ampak da se res uredi prostor, kjer lahko ti varno pustiš svoje potovalno sredstvo. Potem, ko se vračaš recimo iz srednje šole, ko prideš nazaj na postajo, v Šentjur, pa da vzameš svoje sredstvo in se pelješ. Ne? Ali bi moralo biti to parkirišče zastojno ali bi bila pripravljena recimo nekaj malega plača vsak mesec? Ja, bi bila pripravljena, sem spet ne previsoko cveto. Recimo, koliko bi pripravljena bila dati na mesec? Mesec?
Evro, 2 evro, 3 evro, 5 evro, 10 evro, 20. To, glede na to, pač da bi me res tam počal, ko je z njega pripravljal za 5 evro. 5 evro pač dati, ja. Okay. Če kakšen predlog še? Tega dejansko ni, ne? Če na železniški postaji lahko sicer pustiš kolo, ampak tvoje kolo se moraš sam prikleniti, ne? S kiro se težko prikleniš, ne? Na mesto za kolo. Tvoje veliko uporabiš? Za skiro. Za kolo uporabiš pa še svoje veliko za skiro, ali? In če ima skiro takšen prostor med gumami, da bi ti lahko spravil verigo skozi. Pa ne rekel posebno verigo za skiro, ali kaj? To je druga inovacija, ne? Ja. Ok. Še kakšna ideja? Zdaj, prej si omenila, da starejši imajo pač izpite za osebne avtomobile. Ali meniš, da bi lahko tudi starejši bolj šli na kolesa, zato da bi se gibali pa se manj vozili z avtomobilom, če delajo opravke znotraj šentjurja? Ja, ne večina, ampak eni pa bi lahko. Kaj bi jih recimo motiviralo, da bi... Če sebe pogledaš recimo čez 15 let, verjetno bi že imela takrat izpit za avto. Ja. Bi, mogoče boš celo imela svoje avto, ne? Bi se bila pripravljena pač odpovedati vožnje z avtomobilom, če bi šla v trgovino, da bi šla za kolesom od doma? Jaz, ja. Tako mislim, jaz sem taka oseba, ki rada opazujem okolje pa vse in bila, pa narediš nekaj za svoje zdravje. Ja, Ok. Še kakšen predlog? Kakšno mnenje? A se, če greste kam skupaj, se zmenite, pa greste, pa če vas gre več v avto, si delite prevoz, ali ne, ne to pravce. Ja, lahko recimo rečete, če veste, da greste nekam, pa da še ima vaš starš prostor v avtomobilu, da še bi vzeli, ne vem, sošolce za prijatelje zraven, ki gre na isto lokacijo. Gre to skozi? Ja, ali pa recimo, če v končni fazi, ne vem, enkrat pelje en starš, drugič pelje drugi starš za meno, bi se to dalo dogovoriti? Ja. Ok. Da recimo, da te en pelje in potem te starš, ki se te še zraven peljal, tako on pelje, ki moče pa starš ima časa. Okay. Smo se mogoče malo v zadnjih dveh letih tudi odvadili tega, ne, da se tako družimo. Ne. Je to malo kdo kak zadržek zaradi tega? Ne, ok, super. Si je že kdo kdaj upal uporabiti kako to platformo, da, kjer se objavlja možnost, da se nekomu pridružiš, ki pač javi, recimo gre v Ljubljano, gre v Maribor, da bi se... Ja. Drugače je to spletna strana prevozi.org, kjer lahko pač se javiš na oglas nekoga, ki pač reče, jaz grem proti Ljubljani, recimo, in bi sem pripravljen pač vzeti več potnikov s sabo in tudi pove, recimo, koliko bi on imel, recimo, koliko si on želi, da mu ti prispevaš zraven za bencin in za strošek. Poznate ta sistem? Med študenti je to... Za kaj od srke poznam, mislim, da se izdela za... Bi? To je za tebe novo. Bi to uporabljal? Ja, jaz bi nekaj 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 uporabljal. Potem se ne bi nekaj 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 nekaj. Je že kdo to drugače uporabljal? Špela Kima, ja? Špela, bi delila z nami svoje izkušnje? Jaz še nisem imela slabe izkušnje. Bila sem na obeh strani in ponudnik in pač, da sem jaz šla z nekom. In to uporabljam v bistvu na tedenski bazi, ko se vozim v Ljubljano. Tako da... Za vse tiste, ki tega ne poznajo, hočeš samo opisati izkušnjo osebe, ki išče prevoz?
greš v bistvu aplikacija tudi, pa tudi portal spletni, kjer vtipkaš relacijo, ne vem, Celje, Ljubljana, izbereš datum in potem ti odpre ponudnike, ki pač peljejo tisti dan v Ljubljano in potem izbereš nekoga, ki ti najbolj ustreza ura in pa, ne vem, jaz osebno pogledam tudi opis, kam točno gre do Ljubljane, ki je odlaga, ki je pobira v Celju in če ti to ustreza, mu napišeš sporočilo. Zdaj so že tako nadgradili aplikacijo, da v spodi pritisneš pošli sporočilo, je sporočilo že napisano, da obstaja, da vsebuje vse elemente pontona in spoštljive komunikacije, tako da se samo podpišeš, to je zaželjeno, no. Ostalo pa piše, ne, piše tako živjo, ali imate še prost prevoz, takrat pa takrat, ob tej pa tej uri, na tej pa tej relaciji. Potem pa, če želiš, lahko po svoje napišeš, lahko jih dopišeš. Tako da je pa načeloma to laufa zadevano. Fajn je, da si zapomneš, kakšen avto pride po tebe, ker recimo pri Merkurju v Celju jih kar več čaka, sploh če ne delajo zvečer, ne. Tako da, da se upravi avto vse. Potem pa se prileš do Ljubljane. Lahko tudi dlje, pač, tudi pogosto je, ne vem, do Kopra, okay, Maribor tudi in pa obratno. Ja. Nikdo to prvo? Ja. Okay, zdaj, če na kratko povemo, so to aplikacije razvili študentje v času, ko še ni bilo pametno telefonu. To je si to mogel narediti z računalnikom, da si si rezerviral prevoz. Še mogoče kakšen pomislek oziroma ideja, če se komu še kaj utrnali? Ne? Ok, samo eno vprašanje še, kaj recimo vam pomeni trajnostna mobilnost? Kaj so vaše asociacije, če slišite te dve besede, za te, ker slišijo se fenomenalno? Vprašanje pa, kako ljudi dejansko vemo, kaj to pomeni. Magda, kako asociacijo za trajnostno mobilnost? Reci. Jaz da vem, kaj to rečem, je pač tako, že tako, ker je tako, da vem, kaj asociacijo za tako na trajnostni razvoj, potem mi to pomeni, da je pač to nek, nek zelen način premihanja, nekaj, pač mobilnosti. Da je to vidim na tom, ne, pač tako da nas to je. Še kdo? Načeloma je tako, da so vse asociacije bolj in manj prave, ne? Način mobilnosti, da se nekako probaš zavarovati okolje, če imaš onesnaževati, to da zavarujemo naravo za prihodnje rodove. Med vami kaj, komu pomeni besedo trajnostna mobilnost? Kaj si predstavljate po to? Nič. In ste se v šoli ne pogovarjali o tem? Ne? Okay. Prav. Torej ste danes videli nekaj novo? Ne? Super. Ja, temu se reče vse življenjsko učenje. Celo življenje seš nekaj učil. Sem, da ne boš mogoče takrat vedel, da se učiš. Zdiš, no, tako smo vsi navdušeni, ko to zvemo. Enkrat v življenju to zveš in takrat smo približno vsi enako navdušeni. Da se učenje nikoli ne konča. To je to. Ok. Najlepša hvala vsem. Nekaj novega smo zvedli. Mi smo vsem, ki so odgovorili na anketo, obljubili, da bomo uredili žrebanje. Zdaj pa... Imamo 71 imen, tistih... Ne, manj. Niso vsi pustili podatkov. Niso vsi pustili podatkov. Ok. Se pravi, imamo kar precej imen, drugače lahko rečemo. Špela, tvoja srečna roka. Tri žrebamo. Tri žrebamo. Če pa nagrada? Ja, pravi prav.
Prva nagrajenka je Katja Vončina iz Šentjurja. Katja Vončina? Ja. Super. Vse bomo tudi še obvestili, se mi zdi, da po mailu, ne? Da smo, da smo žrebali. Druga nagrajenka, nagrajenec, Klemens Kerbiš iz Vrbnega. Ok, Šentjur Vrbno, Klemens Kerbiš iz Vrbnega. In še eno. In še eno oseba. Klara Velenšek iz Šentjura. Klara Velenšek. Ok, samo povej mi, kaj je nagrada. Nagrada je pa bon v vrednosti 10 evrov v lokalni piceriji. Tako, če smo iskreni, govorimo o piceriji Osmica, če se motim. Tako da približno se ve zakaj. Upamo pa, da bojo se spomnili prevzeti bona, ne? In bomo še obvestili. Tako. Ok. Najlepša hvala vsem, ki ste prišli danes se pogovarjati o mobilnosti. Zdaj smo izvedeli nekaj novega o mobilnosti. In se srečamo na katerem drugem dogodku.